Gospa Katja Bura me obvešča, da je njena ura 3 in lahko pričnemo s 11. redno sejo. Lep pozdrav vsem občinskim svetnikom, svetnicam. Začeli smo sejo, tako da se lahko morda umirite. Po točko 1 ugotavljamo sklepčnost, prosim. 21 prisotnih, ugotavljam, da je občinski svet sklepčen, manjka en svetnik oziroma, kako vidim, svetnica, ki pa morda celo pride. Po točko 2 dajem v razpravo oziroma v predlog potrditve dnevni reda naše 11. redne seje. Sam nijem nobenih sprememb k tem 10. točkam, torej dajem takšen dnevni red v razpravo. Če ni koga k razpravi, predlagam sklep, ki se glasi občinski svet, potrjuje predlagani dnevni red 11. redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Ena 20 za, soglasno sprejeto. Tretja točka, obravnava in potrditev zapisnika 10. redne seje. Ta zapisnik ste prijeli po pošti s sklicem seje in ravno tako odpiram razpravo k zapisniku. Prosim, gospod Halilič. Hvala, jaz bi predlagal k 9. točki, kjer je soglasje občine Ravne k imenovanju direktora Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti, ker sem prebral prejšnji teden v sredstvih javnega obveščanja, da se je postavil dvom občanom, ki so brali zapisnik. Jaz sem ga še dobil s pošto v petek. In zanimivo, da je bil prej medijem predstavljen kot pa nam svetnikom. In ko sem bral to 9. točko, dejansko izhaja dvom o imenovanju. Tu vidim, da sta dva sklepa, zapisnik nikjer ne piše, v katerem sklepu se je glasovalo in kater sklep je bil zavrnen. Pa predlagam, da bi Komisija za volitve imenovanja in Komisija za statut in normativno pravne akte pregledala magnetogram te seje in na podlagi tega ugotovila, ali je zapis k 9. točki skladen z glasovanjem svetnikov, ker me tudi kar nekaj svetnikov obvestilo, da sploh niso vedeli, o čem glasujejo in da bi bila zadeva drugačna, če bi jim bilo prezentno predstavljeno. In prihodnje tudi predlagam, da preden dvigujemo, jaz mene žal na sej ni bilo, sem bil upravičen odsoten. Predlagam, da se naslednjič pri glasovanju v posameznih sklepih nedvoumno predstavi sklep in da je svetnikom nedvoumno pojasneno, o čem se glasuje. Hvala. Hvala, zato ne pomeni vašega predloga spremembe zapisnika, ampak zgolj, da točko 9 sklepa 172-173, če enkrat natančno pogledate in morda potem kasneje na naslednji seji, če ugotovite, kakšno spremembo spremenimo, torej tudi zapisnik. Hvala. Še kakšna razprava k zapisniku prejšnje seje, če ni, predlagam sklep, to pa kot pobudo uresničili. Občinski svet potrjuje zapisnik 10. redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Aha, smo že vsi prisotni, 22 za. Prehajamo na 4. točko poročilo izvrševanje sklepov 10. redne seje in o delu med rednima sejama. Tu smo vas dolžani obvestiti v enem sklepu in sicer o sklepu za časne financiranje občine Ravne na Koroškem v obdobju januar-marec 2016. Skladu zakonodajo sem dolžen glede na to, da ni sprejetega še proračuna, pač sprejeti ta sklep o začasnem financiranju, ki je že bil objavljen v uradnih glasilih občine. Zakon pa veljal, da moram o tem obvestiti tudi občinski svet. Torej vas o tem obveščam, da je torej bil sprejet sklep o začasnem financiranju občine in ta sklep seveda tudi javno objavljen. Do sprejetja proračuna pa seveda ta sklep velja. Kaj druga, k 4. točki tokrat s podžupanom nimamo in torej odpiram razpravo k tej točki. Če ni, predlagam sklep. Predlog sklepa se glasi, občinski svet občine na Koroškem se je seznanil s poročilom o izvrševanju sklepov 10. redne seje občinskega sveta. Kdo je za? Za, soglasno sprejeto. 5. točka, odgovori na vprašanje in pobude z 10. redne seje. Ravno tako ste te odgovore na vaše vprašanje in pobude prijeli s sklicem seje, torej v pisni obliki.
Zdaj v praksi to ne ponavljamo in torej tako odpiram razpravo k prejetim odgovorom. Prosim. Gospod Škafar, gospod Magdič. Lepo pozdravljeni. Jaz bi to mogoče, ne mogoče, ampak bom pri vprašanju pobudi 14/18/92, ker je pač odgovor, da ta peš pot ob Suhi zaradi tega, ker z lastnikom ni doseženo soglasje, ni pač v letu 2015 narejena. Naj jaz povem, da se tule z lastnikom že kar nekaj let dogovarjamo, dogovarjajo, pa tu ni možno dobenega dogovora. Jaz mislim, da je treba nujno iti v postopek razlastitve, to gre za v bistvu za en meter, ker je na tem območju nujno potrebno to cesto narediti, tudi je v načrtu razvojnih programov in če bomo čakali na dogovor tega dogovora, ne bomo enostavno ne bomo dosegli. Jaz predlagam, da se gre v tem delu v razlastitev. Enako, če lahko, seveda, ker se nanača na podobno zadevo, je cesta pri nadložniku, tam je enako par metrov, kjer tudi lastnik ne pusti, mi smo asfaltirali že pred leti del ceste letos, vmes je zopet en pasenih 100-200 metrov oziroma manj, kjer lastnik ne pusti in je treba to zadevo na nek način rešiti. Razen, če se je to zdaj kaj pri nadožniku že naredilo, vem, da se asfaltira. Ni primek, ni pravi, ni nadožnik, ampak je... Zavodnik, pardon, se opravičuje. Zavodnik je. Zavodnik. Okay, ja. In je tudi treba to nujno iti v postopek razlastitve, ker zadeva traja predolgo, jaz razumem, da je lastnina sveta, vem, da takrat, kadar ta lastnina ovira, nemoten potek, nemoteno delo, bivanje občanov je treba pač tu narediti. Ko dogovor ni možno, mi smo se stvari izčrpali, potem nujno iti v razlastitev. To predlagam kot pobudo. No. Seveda, potem tudi vprašal, kako je z... med drugimi tudi, kako je za to javno razsvetljavo, da je pač na določenih območjih občine Ravne preveč svetlo, ponekod je v bistvu občina kot taka v popolni temi. Odgovor je pač tu bil, da občina ne more samovoljno na podlagi raznih pobud spreminjati delovanje javne razsvetljave, ker zakonodaje ne ureja, je to pač odprto in prepuščeno projektantom. To drži. Vendar, če pogledamo, da je proti Strojanski reki, na vsakih 150-200 metrov ena luč pa zadeva funkcionira in živi, tu je pa na vsakih 30 metrov luč je potrebno tu nekaj narediti. Dejansko, a bomo v občini Ravne dosegli neke kriterije, kjer bomo rekli, da mora biti v tam, kjer je pač neko bivalno okolje, osvetljenost takšna in takšna, takšne luksne, takšne razdalje, da bomo imeli enoten kriterije, ne pa da tako, kot se pač projektantu zljubi, imamo navdih ali strokovnost. Skratka, jaz želim, da mi dosežemo nek način nek standard, ki nam bo povedal, tu je zadeva dobra, kvalitetna, zadostuje normativom, tu pa ne. In dokler tega ne bomo imeli, bomo pač prepuščeni takšnim vprašanjem, željam, kot jih pač tudi jaz imam. Jaz mislim, da potrudil sem se in sem šel na področje Čečovja in sem pogledal. Čečovje, kjer je kar nekaj tisoč ljudi na pristolpnici, 2, 3, 4, popolna tema, niti ene luči ni. In seveda to je zaradi tega, ker je pač župan, kot, ki mi je dal odgovor, govori, da je pač občani imajo zahtevke za poškodbe tudi do 5000 evrov ali več, se pravi, skrb je treba izražati na vseh področjih. Predvsem je treba najti prioriteto, tam, kjer hodi veliko več ljudi, več občanov je treba imeti, bom rekel, to skrb večjo, kot pa tam, kjer mogoče gre eden ali dva v celi noči. Skratka, predlagam, da se ustanovi neka komisija v spomladanskih mesecih ali zdaj v zimskih mesecih in si ta področja ogleda, tudi Čečov je 22, 23, 24, Čečov je 9, 10, kjer niti ene svetilke ni. Niti ene svetilke ni. Ena je bila postavljena, ta na solarne celice, sončna, crknala pred 4 meseci, 4 mesece že ni, panel so vzeli, niso ga popravili. Po drugi strani pa na otroškem igrišču na Čečovju, kjer je bilo kvalitetno zgrajeno to igrišče, je postavljen nova razsvetljave. 5 metrov od te nove razsvetljave stoji še ena luč, ki tudi veselo gori in je treba predstaviti. Jaz pač predlagam strokovnim službam, da se to ogledajo in da končno dimo v tem področju red. Hvala.
Hvala. Za gospod Škafar, jaz med, bi rekel, debato o prejetih postavljih v novi pobudi, jih bomo adventirali potem na drugem, bi rekel, delu zapisnika oziroma zapisa dogajanja. Sam se ne ponavljal, no, tako je že sam povedal, pa pisno piše, pa tudi on kot podžupan je bil zelo aktiv na tem področju. Dejansko ne obstaja normativ oziroma predpis, kako pogosto naj bodo kandelabri in je to prepuščeno obstoječemu stanju in pa pravzaprav trmi oziroma igri med projektantom in naročnikom. Spomnite se najbrž, da smo, ko smo se odločali o javni razsvetljavi Ravne Brdinje, to je bila nazadnje zgrajena, smo jih naredili bistveno manj gosto, kot pa so na tem odseku Brdinje Kotle, kajti svoja se strinjam s tem, da na tistem odseku jih je v bistvu preveč. Hkrati pa je jasno, da je Čočovje bistveno pretemno naselje, posledica je to svoja projekta zamenjave svetilk oziroma sijalk, kjer smo zgolj v obstoječe kandelabre menjali sijalke, ki so seveda bolj šibke, v skladu z uredbo, ki je spet to prepisala pač naša vlada iz Evrope. In lahko se mirno strinjam s to, da bo treba v proračun 2016 uvrstiti seveda bistveno večje postavke za nove kandelabre, oziroma novo javno razsvetljavo, kaj tudi posamični prihodi za pešce so pravzaprav bistveno slabše osvetljeni, ko so bili, ko so svetle tiste bunke, ki so svetle na vse konce in kraje in je bilo svetlo, ko tistih bunk ni več, seveda pa vidimo, da je bistveno bolj temno. To je bila največji meri za Čičovje, nismo pa imeli takrat sredstvo, seveda, da bi vse kandelabre zamenjali in naredili po novih predpisih, zato je to ostalo od zadnji. Bomo pa seveda proučili tudi te premike, ne glede na voljo torej, projektanta Brdinje Kotle, da vsako drugo, oziroma bom rekel, da vsaka tretja ostane, dve vzamemo ven in jih pravzaprav predstavimo kar direktno na Čičovje. To mislim, da je izvedljivo v letu 2016, da to ne sme biti tako drago. No. Toliko samo te diskusije na vprašanje in pobude, pa gospod Magdič se je prijavil. Lep pozdrav, hvala za besedo, župan, pozdrav vsem, tudi gostom. Zdaj, glede na odgovor Koceroda, ki ga imate tule, je treba pač povedati, da nikakor ne moramo biti zadovoljni s tem odgovorom. V tem odgovoru je kar, mislim, da petkrat, šestkrat napisano, je bilo predvideno, pa je ne parkrat napisano, je razumeti, zdaj to lahko razumejo oni tak in drugačno. Jaz sicer nekega sklepa zdaj zaenkrat ne bi oblikoval, pa predlagal občinskemu svetu zaradi tega, ker mislim, da bomo imeli pol tudi še razprav glede samega komunalnega podjetja in pa smeti, pa bi pol združili v eno to zadevo. Pa treba je povedati tudi to, jaz mislim, da so tam določena vprašanja, ki si mi jih jaz jasno zastavil, se pravi, kdo je strokovna služba, na Kocerodu sploh ni odgovora in pa to, da se zgovarja na uradni list številka 87.02, to bi bilo tudi dobro in povedati, da je ta uradni list v stvari bil uredba spremenjena maja letošnjega leta. Zato. Tako da toliko za enkrat, pa se bomo pol naprej pogovarjali, ko bo še komunalno podjetje. Nikako, mislim, sklep bom pol predlagal občinskemu svetu. Hvala. Bomo to dopolnili, kar ni odgovorjeno, oziroma popravek teh navedb uradnih listov strani gospoda Plevnika, ki mislim, da je tudi edina strokovna služba tam, no, ampak bomo preverili. Še kdo v tej točki? Če ne predlagam sklep, ki se glasi predlog sklepa. Občinski svet občine na Koroškem se je seznanil z odgovori na vprašanje in pobude z 10. redne seje občinskega sveta. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti, sklep je sprejet. Prehajamo na 6. točko dnevnega reda, predlog rebalansa proračuna in predlog odloka, spremembe odloka proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2015. Zdaj, zelo pozno, da je na naših klopeh oziroma v vaši odločitvi predlog rebalansa, razloga za to sta pravzaprav dva, in sicer dve investiciji, predlog projekt odvajanja in čiščenja odpadne vode, pa domače čistilna naprava in pa projekt Koceroda. Ta dva projekta sta se finančne konstrukcije oziroma končna slika aneksov k pogodbam o financiranju
zaključili šele 7. decembra oziroma konec oktobra je bila znana odločba o dodatnih evropskih sredstvih, zato seveda ni bilo moč prej tega vključiti v rebalans, krati pa ni bilo dovolj sredstev za samo prerazporeditev znotraj proračuna. In pa potem, ko smo seveda morali zaradi čistilne naprave predlagati oziroma začeti pripravljati rebalans, smo vključili tudi Kocerod, spremembo investicije na področju Koceroda, kar pa zato pa rebalans ne je bil potreben. 19. novembra pa smo prijeli pravzaprav vseh 12 občin šele obvestilo Koceroda o tem. Pri rebalansu torej ne gre za noben nov vsebinski premislek, kaj občina počne v letu 2015, ne gre za pravi klasični rebalans, ki ga seveda treba sprejeti prej tekom leta, zato gre zgolj za ti, bi rekel, na nek način tehnične uradne popravke zaključka leta 2015 in ravno tako so ne gre za dodatni dolg oziroma večji dolg občine, kot je bil sprejet sam proračun. Zato predlagam, da ta predlog rebalansa potrdite. Toliko uvodoma z moje strani, strokovne službe bo potem na voljo za pojasnila. Tri delovna telesa so to obravnavala po mojem spisku in sicer odbor za komunalno in stanovansko gospodarstvo, predsednik gospod Kacil, prosim za poročilo. Lepo zdrav vsem prisotnim, to se pravi odbor za KSG obravnaval in predlaga občinskemu svetu, da to sprejme ali podpreno. Hvala. Potem komisija za tudi normativno pravne akte, predsednik gospod Halilovič. Hvala. Komisija za statut in normativno pravne akte se je seznalila s predlogom odloka o spremembi odloka o proračunu občine Ravne na Koroškem za leto 2015 in ugotavlja, da je predlog pripravljen skladno z zakonodajo in je primeren za obravnavo na seji občinskega sveta. Hvala. Pa še odbor za proračun in finance, predsednica gospa Gašper. Lep pozdrav, hvala za besedo. Tudi odbor za proračun in finance se seznanil s predlogom rebalansa proračuna in predlogom odloka o spremembi odloka o proračunu Ravne za leto 2015 in predlaga občinskemu svetu, da jo spreme. Hvala, predsednici odbora. Odpiram razpravo občinskega sveta. K 6. točki. Prosim, gospod Halilovič. Hvala. Na seji komisije za statut in normativno pravne akte so imeli izključne samo pomisleke, da se v decembru sprejema rebalans proračuna, kljub temu, da je na podlagi predpisov, ki odrejajo področje porabe javnih financ predpisano, da se v mesecu decembru sprejema proračun občine Ravne za leto 2016 in da bi ga bilo potrebno sprejeti za mesec januar in sicer 30 dni po roku, ko je bil predlog dan državnemu zboru v potrditev. Mi zdaj le zamujemo za kar nekaj časa in seveda bo potreba zdaj sprejeti sklep o izvajanju proračuna za naslednje 3 mesece. To imamo pa napisano v poslovniku in statutu, tukaj z moje strani. Drugače bom pa rebalans podporil, ker drugače proračunski porabniki ne bojo mogli delati. Hvala. Hvala. Še kakšna razprava? Prosim, gospod Škafar. Ne glede na vse, je pač vsak rebalans proračuna včasih potreben, včasih pa tudi potuha planerijo proračuna, se pravi županu, s takovnim službam. Seveda mi ta proračun moramo tako ali drugače uravnotežiti, postavke, ki so tudi navedene, so lahko pravilne ali nepravilne, potrebne ali nepotrebne, vendar je treba reči, da smo mi kar nekaj 100 000 evrov v tem proračunu izgubili na račun tega, ker so bili projekti slabo načrtovani, slabo narediti, projektanti so svoje delo slabo naredili. Če že pogledamo projekt čistilne naprave, smo kar nekaj čez 100 000 evrov, dvakrat smo, zdaj točno ceno ne vem, morali pač dodatno dati, ker je pač projekt na koncu bil tako, kot je bil in se je izkazalo, da to ne zadostuje. Enako, če pogledamo, je bila kanalizacijska mreža iz gimnazije na tem obročju je tudi bil visok procent povečen zaradi slabega projektiranja. Če gremo naprej v Kotlah, kjer se je ta novogradnja zadnja zemljišča, ki smo jih pridobili od sklada stavbnih zemljišč nazaj,
je bilo zopet slabo načrtovanje. Niso se naredili kvalitetne analize, kvalitetnih strokovnih podlag ni bilo. Zaradi tega je tam bilo potrebno imeti ogromno dodatnih del, davkoplačevalskega denarja smo morali tam tudi nekaj čez 100 tisoč evrov in zaradi tega je pač enostavno zmanjka. Jaz upozarjam generalno na dobro in kvalitetno planiranje in na dobre in kvalitetne projektante. Če teh ni, moramo boljše poiskati, ker drugače, da bomo mi zaradi slabega planiranja vrgli na rekovajih. Nekaj 100 tisoč evrov stran je to po mojem slabo in ne odgovorno. Po drugi strani, pa ko gledam jaz ta predlog rebalansa, je tukaj nekaj prihodkov, ki bi se naj v tem letu izvršili, pa jih ni bilo. Če gledam načrt prodaje finančnega premoženja, ta vrtec, famozni vrtec Marjetka se prodaja že nekaj dolgo, pa se očitno ne bo prodal in tu treba nekaj reči. Danes je pač trg tako, kot je, cene padajo, še malo pa bomo imeli to en novi grad, streha se bo sesula, kaj bo potem? Se pravi, danes je dejansko treba oceniti, ali ta cena 200 tisoč evrov previsoka, premala in nekaj na tem področju narediti. Poleg tega je zravno vrtca Marjetke stanovanje, ki je že kar nekaj let prazno. Spod je najemni, lastnik na vrh je precej veliko stanovanja, se razstavljajo dva stanovanja, sta prazna. Najemi so, bom rekel, danes v ravnah aktualna zadeva, zakaj občina to, če že noče prodati, po mojem bilo to dobro prodati, tu je v načrtu preprodaja je, pa ne prodamo. Pa tu neka stanovanja so, mene dejansko zanima, moramo na novo oceniti, da so ta stanovanja predraga, da se ne proda. Po drugi strani pa mi smo imeli v ravnah en dober primer kvalitetne prakse, ko smo zemljišča v dobi vasi, ki so jih pač občani prilastili, nekaj let imeli v lasti in je takrat občinski svet sprejel sklep, da se tem občanom proda po neki ugodni primerni ceni in so praktično vsi odkupili. V Kotlah je zadeva popolnoma drugačna. V Kotlah imamo precej zemljišč, pogodbe smo dali občanov, nekaj jih je kuplo, večina občanov to ignorira. So na občinskem zemljišču, so si ga prisvojili, celo uzurpirali, spremenili namembnost, navozili ogromne kubike zemljišča, pa noče je kupiti. Če že noče je kupiti, nikoga ne smeš prisiliti. Lahko rečeš, vrnim prvotno stanje ali plača najemnino. Se pravi, imamo določena sredstva, ki bi jih lahko v proračunu imeli, pa je zaradi takšnih razlogov ne znamo oziroma ne želimo pridobiti. In jaz apeliram na župana, da naredi vse, res vse, da se ta občinska zemljišča na nek način odprodajo po primerni ceni, če je ta cena prevelika, glede na sedanjo situacijo, je treba ponovno oceniti in dati ponovno pobudo, da občani to kupijo ali pa najem. Ker danes lahko na občinskem zemljišču dela vsako vse, k sosedu pa ne upa enega centimetra trave odrezati, kar je tudi prav, absolutno. Potem me zanima, kaj je s tem, mi smo pred leti z evropskimi sredstvi naredili na področju ZGO-ja, se pravi železarne ravne bivše, kanalizijsko omrežje. Takrat se je to predvidevalo, se je govorilo o enormno visokih sredstvih, ki bi jih naj dobili. Kaj je s tem? Kaj se župan dogovarjaš, ne dogovarjaš? Kakšne so ta sredstva? Jaz sem sicer to vprašanje že postavil direktorici občinske uprave. Tega odgovora še nisem dobil, upam, da bo prišel čim prej. Se pravi, mi imamo določene možnosti sredstva pridobiti, pa jih ne pridobivamo. In jaz apeliram na župana, njegove strokovne službe, da naredi vse, da bo zadeva bodoče na nek način za proračun in tudi za občane boljša in bolj prijazna. Seveda vsak rebalans pa pomeni to, da najemamo kredite. Krediti pomenijo to, da plačujemo obresti, sicer so obresti zdaj nižje, kot so bile. In tudi sprašujem, ali je občinska uprava in župan, ali ste pomislili, da bi se ti stari krediti, ki so, da se bi najeli novi krediti, ki so praktično zdaj, bom rekel, obresti nula, in da bi se ti stari krediti odplačali, ker to je tudi en od možnosti in od variant. To dober gospodar dela in če to možnost imamo, je treba to narediti. Jaz ne vem, mogoče se to že naredilo, ampak iz tega rebalansa to enostavno ni videti. Konkretno tule čisto spet cesta Cofl-Duler, tule je piše nula, ena velika nula, enater. Mene dejansko zanima, cesta je bila zgrajena v lanskem letu, cesta Duler, to je zamišlja parcela, sredstva nič, ekonomska gledanost nič. Mislim, to je enater. Jaz mislim, da moramo te stvari ne delati ad hoc, če že naredimo, je treba potem pošteno zapisati, koliko je stalo,
odkot so ta sredstva šla in tudi upravičenost. Hvala. Hvala, gospod Škafar je postavil vrsto vprašanj. Začel na začetku, no, sem si malo pisal, slabi projekti, delno se lahko pridružim te oceni, soda, ampak dodatna dela oziroma 100 tisoč evrov dodatno izvedenih del so ne pomeni, da je denar vržen stran, ampak samo pomeni, da v projektu ni bil predviden, potem pa se soda pri sami izvedbi vidi, da je pač nekaj potrebno še storiti in se stori in se to soda po istih cenah, kot je bila prvotna ponudba, pač plača. Torej, mi dobimo, kar plačamo. Pri projektih se apsolutno strinja, da so bili slabi in tudi to mene nekno strokovni sodelavci opozarjajo, predvsem pri čistilni napravi, so bili izjemno slabi, ampak veste, da projektante izbiramo na javnih razpisih. Na javnih razpisih je do zdaj odločala samo cena, z N2 je imel edini kriterij, sicer lepo zapakirano ekonomsko najugodnejšo ceno, vendar, ponudbo, vendar je bila to samo cena in sva za nizko ceno se dobijo pač slabši projektanti, ko še bi lahko mi razpisovali sva tudi neko kvaliteto oziroma poostrili reference. To prihodne bo nekoliko rešeno, ampak sva denar ni vržen stran, v primer Kotel 3, ko se je odkrila sva podtalnica, za katero se ni vedelo, ker pač nismo delali tako globokih vrtin, delali smo namreč z javnim podjetjem, komunalnim podjetjem, ki sva nima ne vem kakih globokih teh strojev. Stanovanje v Marjetki, tu se žal ne strinjam, da ga bi prodali, za mene je napaka tudi, da je že eno lastniško stanovanje v Marjetki in to je tudi soda razlog, da se Marjetka še ni prodala. Veliko, bi rekel, kupcev je hodilo, Marjetka je ocenjena na 240 tisoč evrov, spustili smo že ceno na 190 tisoč, manj pa se pač nam ni zdelo okusno spušati cene, vendar le gre za neko relativno veliko nepremičnino. Vse pa je motilo sva stanovanje, ki je v zasebni lasti in sam nisem naklonjen, da še, torej še eno stanovanje, ki je res tam zapuščeno, pač prodamo. Funkcionalna zemljišča, ja, tu imamo aktivni pristop, kot ste sami ugotovili, Dobja vas je že prodana, Kotlje niso še v celoti prodane, tu lahko predvidimo aktivnosti v letu 2016. Na ZGO je vodovod in kanalizacija, oboje je že prodano, kanalizacija je že plačana, vodovod bo še plačan v letošnjem letu, del v naslednjem letu. Tako da to, ta vir, bi rekel, lastnih sredstev občine, torej prodaje nepremičnino, kateri je gospod Škafar ne več govoril, da se nekje tudi izčrpa in kot rečeno vodovod in kanalizacija sta v skladu s sklepom občinskega sveta seveda prodana. Tako da toliko z moje strani, cesta Dular-Cofl, to pa nisem razumel, a v NRP-ju je nič ali v rebalansu, to pa nisem ne bi razumel. Aha, ker se je delalo v 2014, to bi pozarjalo, da je bilo, zato je 2015 nič. Toliko ta pojasnila. Bo pa sva ta debata bolj aktualna pri proračunu 2016. Še bolj, ko je pa danes. Prosim, še kdo pri rebalansu? Če ne, predlagam sklep. Predlog sklepa se glasi. Občinski svet občine Ravno na Koroškem sprejme rebalans proračuna občine Ravno na Koroškem za leto 2015 in odlok o spremembi odloka o proračunu občine Ravno na Koroškem za leto 2015. Kdo je za? Za, kdo je proti? Nič proti. Prehajamo na sedmo točko dnevnega reda, predlog spremembe cen obveznih gospodarskih javnih služb varstva okolja. Med nami pozdravljam tudi direktorico JKP Loga, Barbaro Pristavnik-Kuzmič in njene sodelavce. Pred vami je torej sklep o potrditvi cen šestih vrst komunalnih storitev. Pri nekaterih cenah gre za zmanjšanje cen, pri nekaterih storitvah gre za novo ceno, pri nekaterih storitvah pa gre žal so za neljubo povečanje cen. Če lahko začnem z omrežnino oziroma oskrbo s pitno vodo, tu gre cena navzdol, kot je zgradiva, morda je malo pred skrito, vidite, predlagamo, da se ta cena zmanjša za 8%. Potem naslednja storitev je po tej tabeli odvajanje odpadne vode. Ta cena se tudi zniža za 4%, vendar je tu prikazan 28% padec cene, ker se okoljska taksa znižuje, kajti uvajamo novo cen, novo storitev, to pa je sva storitev čiščenja. In občani ne bodo več plačevali takse na kubični meter, ni cela 52 evra, temveč zgolj 10% te cene, torej nič cela nič 5 evra in samo na tem področju torej je indeks, to je na eni tabeli na sredini gradiva, minus 18%. To bo potrebovalo k temu seveda, da bo položnice oziroma strošek nižji, hkrati pa predlagamo oziroma moramo uvesti seveda tudi novo storitev, to je čiščenje odpadne vode.
Tu, kot vidite, predlagamo novo ceno, to pa bo seveda povečalo stroške na položnici. Četrta storitev, ki je tu po vrstnem redu navedena, je storitev prazni na greznic. To seveda plačujemo, oziroma plačujejo vsi občani, ki niso pod prejšnjo poglavje zajeti, torej pod čiščenje odpadne vode. Storitve greznic ostaja cena na mislim, da enaki ravni. In pa potem še odpadki, o katere se je že prej gospod Magdič malo dotaknil, no, zbiranje komunalnih odpadkov, peta storitev, ki jo danes potrjujemo. Tu sem sledil predlogu, ki ga je gospod Igor Odrmen na njega najbolj opozarjal, no, še pri tem pa bivši direktor Štefan Šumah, ki je že delal izračune še kot direktor JKP-loga. Na moje presenečenje cena, ki jo je izračunal JKP-log, ni bistveno nižja za ločena cena za ravne. Sami smo nekaj intuitivno pričakovali, da bo ta cena krepko nižja, kot vidite pa je prikazano v gradivo, da je na mesto 2,94 cena evrov na občana, 2,85, ko so prikazali ločeno. Tu morda bomo rabi kako pojasnili več, kajti sam nekako intuitivno, seveda pa tudi svetniki, ki ste me na to opozarjali, ste ne bi pričakovali, da ko se bo cena izračunala, govorimo o zbiranju komunalnih odpadkov, da bo ta razlika pač višja, če jo za obračunsko enoto mere vzamemo svojo občino ravne. Torej, to je peti predlog cene in pa šesti, zbiranje bioloških odpadkov. Tu pa je edina cena, kjer sam nisem sledil predlogu JKP-loga, kajti stroškovno kaže, da bi bilo potrebno to ceno zbiranja oziroma ceno storitve zbiranja bioloških odpadkov po izračunih stroškov JKP-loga dvigniti za faktor 5,4. To sem nekako kot predlagatelj sklepa za sebe občinskega sveta ocenil, da je preveč in sem predlagal, da to približno razpolovimo in vam predlagam seveda, da zgolj v 50-odstotnem smislu sledimo torej tej predlagani ceni strani loga, kljub temu seveda, da žal na logu na tem stroškovnem mestu seveda nastaja krepka izguba, kar pomeni seveda, da podjetje ima s to dejavnostjo bistveno večje stroške kot pa prihodke. Torej, teh šest cen predlagam v razpravo oziroma v potrditev občinskemu svetu. Kot rečeno, dve ceni gre ta dol, ena je nova, dve pa se žal, oziroma ena zbiranje bioloških odpadkov je edina cena, ki se dviguje. Vendar seveda se dviguje strošek na položnici, to pa je v glavnem seveda razlog čistilna naprava oziroma storitev čiščenja. Gre za novo storitev, za zdaj smo seveda povzeli ceno, kot je izračunal pač trenutni izvajalec javne službe, JKP-log. Imamo namen to, najmanj to svojo storitev organizirati v prihodnosti, v bližnji prihodnosti na drug način. Računov možnih je sva več, o tem odloča občina in tam računam, da bi cena lahko bila tudi nekoliko nižja. V tem delu, ki mu rečemo cena storitve na kubični meter, medtem ko cena mrežnine na priključek pa je vezana na samo investicijo oziroma amortizacijo lete, tam pa ni moč vplivati za drugačno organizacijo oziroma z boljšim delom, bolj stroškovno učinkovitim delom na nižjo ceno. Torej, kot rečeno, predlagam, da sprejmete te cene, ki so oblikovane v obliki predloga sklepa občinskega sveta. Toliko z moje strani, strokovne službe in pa komunala, no, direktorica pa strokovne službe njene bodo odgovarjali potem v razpravi, če je prav. Bodo odgovarjali v razpravi in bi jeste vodoma torej, dal besedo obema odboroma. Odbor za komunalno in stanovansko gospodarstvo, predsednik gospod Kacil. Hvala za besedo, to se pravi, ogromno ste se slišali, mi smo se tudi ogromno o tem pogovarjali, to se pravi, so bili prisotni tako člani občinske uprave kot JKP Loga. Zdaj, sami vidite, ne, ni dobro višati, no, ampak določene postavke so nove, nekaj je tudi na bioloških, kljub takim razmeram pa predlagamo občinskemu svetu, da te cene potrdi. Hvala. Hvala predsednik odbora, pa še predsednica, gospa Gašper, predsednica odbora za proračun in finance. Tudi odbor za proračun in finance obravnava elaborat, oblikovanju cene izvajanja storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb, varstva okolja,
ogromno o tem debatiral in razpravljal ter predlagal občinskemu svetu z dvema glasovoma za in tremi vzdržanimi, da prejme predlagane cene, ki so razvidne iz te tabele. Hvala. Hvala predsednici odbora, gospod Gašper. Zdaj pa odpeljam razpravo občinskega sveta. Gospod Oder, prosim. Lep pozdrav. Rad bi vas pred sprejemom oziroma potrditvijo teh novih cen na nekaj opozoril. Da ne bo pomote, verjamem v vaš izračun, po katerem bo štiričlanska družina plačevala približno 20 evrov na mesec več. Tu pred sabo imam jaz položnico upokojenke, ki živi sama v dvosobnem stanovanju. Trenutno plačuje komunalnemu podjetju mesečno skoraj 17 evrov, kar znese letno 200 evrov in kar je že sedaj skoraj pol njene pokojnine. Če bo vaš predlog danes sprejet, bo v novem letu po našem izračunu dobila 50% višji znesek na položnici. Že res, da se bodo po vašem nekatere postavke znižale, vendar se bo dodala nova dajatev čiščenja odpadne vode, ki pa je zelo visoka. Kaj pogleda večina od nas, ko prejme položnico? Izključno končni znesek, ki ga bo potrebno plačati. Tudi ona bo najprej opazila za celih 9 evrov višji znesek na položnici. Ko bo začela poizvedovati, kako je to možno in ko si bo izračunala, da bo sedaj morala na mesto 200 letno za to namenjati celih 320 evrov, jo bo dobesedno šokiralo. Ali smo se mi sploh vprašali, kako bo zmogla to dodatno obremenitev? Najbrž je ne bo, ker je že sedaj ne zmore več. Kako ji bomo potem to razložili in kdo od nas si bo to sploh upal razložiti? Ali bomo potem mi slučajno pomagali? Gospod podžupan je pred sprejemanjem proračuna za leto 2015 omenil, da imamo enega najbolj socialno naravnanih proračunov med občinami. V celoti se strinjam z njim. Vendar pa bomo morali za socialne transferje namenjati še več denarja, če bomo vsakemu predlogu različnih dvigov cen vedno pokimali. Pa to ne mislim samo na te cene danes. Zato se nikakor ne morem strinjati, da ta sprememba ne bo vplivala posredno tudi na proračun. Gospod župan, moram priznati, da ste me osebno zelo presenetili s tem predlogom danes. Mislim celo, da ste bili za izračuni malo zavedeni. Na prejšnji seji sem vas upozoril, da po mojem mnenju občani raven plačujemo glede na ostale občane Mežiške doline preveč za odvoz smeti. Iskreno sem pričakoval od vas, da se boste takoj začeli pogajati s komunalnim podjetjem o ponovnem preračunu cen in o njihovem znižanju. Bodimo pošteni, nekaj znižanja ste dosegli, vendar sem prepričan, da bi ga lahko več. Občina Ravne kot lastnica komunalnega podjetja že sedaj znotraj let tega v svojem posluje pozitivno in ustvarja dobiček. Z morebitno potrditvijo tega predloga pa se bo ta dobiček še bistveno zvišal. Ali bomo mi kot občina Ravne imeli kaj od tega in mi občani? Sklepam, da v zadnjih par letih od tega dobička nismo imeli nič. Z vsakim dvigom cen javnih podjetij ali zavodov smo dobili samo še daljše vrste občanov, ki so zaprošali za različne vrste pomoči. Če logično sklepamo, komunalno podjetje tega dviga cena bioloških odpadkov za svoje dobro poslovanje sploh ne potrebuje. Prepričan sem, da lahko s takšnim dobrim in strokovnim vodstvom, ki ga ima dobiček, še poveča, ampak na način notranjih rezerv in različnih prerasporeditev, ki ne bodo ponovno prizadeli samo najrevnejšega sloja naših občanov. Seveda je drugače z novo dajatvijo za čistilno napravo, vendar je tudi to mogoče rešiti s kakšnim subvencioniranjem. Ker mislim, da je ta vaš predlog glede na materialno situacijo, v kateri se veliko naših občanov sedaj nahaja povsem nesprejemljiv, vam predlagam naslednje. Naročite vašim strokovnim službam ponovno bolj kakovosten izračun, ki ne bo temeljil samo na eni od predpostavk, ki znotraj komunalnega podjetja deluje negativno. Ta izračun naj poslovanje vzame kot celoto. Prepričan sem, da bo ta nov izračun tudi vas presenetil in da vam bo pokazal, da je možno priti do nižjih cen za občane. Vsi mi pa, ki bomo danes glasovali o vašem predlogu, imejmo v mislih tudi to, da bomo v morebitnem sprejetju predloga veliko naših prijateljev, znancev in vseh ostalih krajanov tudi materialno zelo prizadeli. Ne pozabimo, da se v tem turbulentnem času tudi mi, ki sedaj z lahkoto plačujemo položnice, lahko kar hitro znajdemo med njimi. Pa na to takrat, ko nam gre dobro, najbrž noben od vas nikoli ne pomisli. Med nami vas je veliko, ki s svojim vsakdanjim delom že sedaj zelo pomagate
najrevnejšim slojem občanov. Imamo predsednika društva upokojencev, imamo gospo, ki ves svoj prosti čas preživi v najboljšem medgeneracijskem centru, imamo tudi svetnika, ki skoraj vsako svojo prosto uro nameni za delovanje v Karitasu. Vsi vi zelo dobro poznate trenutno situacijo med občani in vem, da boste danes glasovali proti dvigu cen. Vse vas ostale svetnike pa prosim, imejte pri tem današnjem glasovanju tudi srce in skupaj zavrnimo ta predlog. Naredili bomo nekaj zelo dobrega. Hvala. Daj, zelo gospod Odra, menda gleda, ima isto gradivo, ampak dviguje se samo ena cena in ta se dviguje 50%, kot je predlagal ekopolog. Mi se nismo pogajali z ekopologom, ampak jim preprosto nismo upoštevali pri biološkem odpadku. Širiti neko demagogijo, kako bo problem sociale, ker smo zgradili čistilno napravo, je možno, ampak s tem se jaz pač ne strinjam. Čistilna naprava je zgrajena, obratuje, povzroča stroške in to preprosto se mi ne zdi prav, da to nosi proračun, ampak no, to ne plačajo tisti, ki se bodo priklopili na čistilno napravo. Kot se neko cena je v tem primeru zračuna na strani ekopolog, tu se še lahko spremeni kaj v prihodnje, ko bo začelo obratovati na položnicah, del mesta, sedaj je to v predračunu, ampak vi ste sedaj bi rekel, imeli apel, da se vse dviga, da se vse draži, to ne drži, pravijo, da občani to slišijo javno, vse cene se znižujejo, razen cena bioloških odpadkov in pa uvaja se nova storitev, torej storitev čistilne naprave in stroški čiščenja. Če pa seveda kaka oseba to ne bo zmogla, pa imamo ena redkih občin, tako občinske socialne pomoči, državne socialne pomoči in te imamo res ne več v največji meri, ne samo na Koroške, ampak ne bi tudi širše. Torej smo socialno usmerjena občina za tiste, ki tega ne zmorejo, torej oseba, ki ste pridobili njeno položnico. Opozarjam pa rad bi še počrtal, vse cene, razen bioloških odpadkov, se znižujejo. Prosim. Da bo točno nagovorili v istih tabelah. Da se vas stroški povečuje, pa seveda jasno, če gre za novo storitev. Ja, repliko imam, mislim. Poglejte, gospod župan, jaz vas ne negiram. Vi, vse, kar ste zdaj povedali, je pravilno, pozabili ste pa povedati, da se bo končni znesek spremenil in pri štiri članski družini na položnici in pri enosebni družini, ki živi samo v stanovanju. Zakaj? Ker mi dodajamo strošek 4,70 evra omrežnina in storitev zaradi čistilne naprave. Vse lepo in prav vemo, da more ta strošek biti. Jaz sem vas samo upozoril, da bi se lahko izpogajali na drugih postavkah za nižje cene zaradi tega, da bi končna cena na položnici bila nižja. Ker končna cena na položnici, ki imam jaz tu, je 16,40 evrov, zdaj bo pa 25,91 evrov. In te izračuni najbrž tu držijo, ko jih bojte tudi sami pogledali, bojte videli. Hvala. No, hvala. Vse se strinjamo. No? Gre za znižanje cen, ampak zaradi nove storitve gre pa seveda za dvig stroškov na položnici. Ker imamo pač novo napravo, torej kupili smo novo avto, ne? Novo avto ima stroške. No? Zato gre. Gospod Magdič, prosim. Hvala za besedo. Zdaj smo pa spet tam pri odpadkih, pa tako naprej, pa pri komunalnem podjetju. Zdaj bi rekel, v določeni meri se jaz s gospodom Modrom strinjam. Zanima me mogoče sam strokovne službe. Danes sem dobil klic štirih občanov po Koroškem radiju. Jasno in glasno povedano, da bo občinski svet danes dvignil cene komunalnih storitev za 50%. Jaz bi prosil, da kdorkoli je to, da v javnost je zavajanje ljudi. In tu se strinjam županom, da je treba pogledati in jasno in glasno vsem povedati, da se dvigne samo cena, če se bo dvigna bioloških odpadkov in pa da se dviguje, ne dviguje, ampak da se uvaja nova cena za čistilno napravo, ki je do zdaj ni. In jaz bi prosil, res bi prosil, no, da pridobimo kdo, ali pozovemo Koroški radio, da ne zavaja občano občine Ravne z takimi dezinformacijami. To je bo danes javno, jasno in glasno povedano. Lepo prosim. Zdaj pa, če gremo na odpadke. Jaz ne bom govoril o cenah. Bom pa danes, ko imamo direktorico tule, pa še ostale strokovne službe, govoril o kilogramih.
Jaz sem čudno težko pridobil, v stvari od komunalnega podjetja nisem mogel pridobiti, koliko je število ljudi po občinah v Mežiški dolini, ki jih obračunate. Ne vem, jaz sem ga uradno pridobil, greš na stran upravne enote, na statistično in tam dobiš podatke. Tako da to so podatki, ki so meni bili mirodostojni. Zdaj, če govorimo sam, bom biološke postal za konc. Zdaj, če govorimo o smeteh, zanimivo, da v vseh količinah, ki je občina Ravne, izstopa. Se pravi, da smo najbolj smetarski občini Mežiške doline ali naredimo največ smetja. Se pravi, na prebivalca na kilo 19,85, Prevale 18,64, Mežica 19,31 in Črna 19,12. Zanimivo. Zdaj pa gremo na biološke odpadke. Pri bioloških odpadkih spet smo največji padski občini Ravne. 2,88, občina Prevale 1,85, Mežica 2,67 in Črna 1,98. Jaz ne govorim o denarju, jaz govorim o statističnih podatkih, ki jih je komunalno podjetje na svoji strani, ki ima elaborat, glede na količino in število prebivalcev. Če rečemo, da je količina prebivalcev, v stvari, da je količina smeti 2.702.508 in število prebivalcev 11.343, nam pride pač 19.000 in toliko. Jaz govorim to, kar sem lahko uradno pridobil. Se pravi, iz vaših strani, iz strani upravne enote. Ne govorim o cenah. Zanimivo se mi zdi, da smo mi pri vseh zadevah najvišje. Ne bom se pa spuščil še na vodo pa ostale, ker mislim, da pri vseh zadevah je zanimivo, da je občina Prevalje najnižje, mi smo pa najvišje. Pa da je v določenih stvareh pač Črna malo nižje, pa tek, ampak vseh stvari smo pa zanimivo najvišje. Ko govorimo o tem, da imamo svojo, bi rekel, pa ne govorimo zdaj v zadevi še glede košnje in glede vse ostalega. Ne, to, kar danes ni sploh ne ugradil. Govorimo tisto, kar je danes ugradil. Se pravi, kar danes dvigujemo cene. In zato se je v določeni meri, strinjam z gospodom Odrom, da se župan mogoče ni znal ali ni dost trdo pogajal, da ne bom rekel, da se ni znal, dost trdo pogajal z vami za znižanje cen. Ker vi v tej zadevi rezerve do strani občine imate, občine Ravne, še precej. Zanimajo me pa sam kilogrami. Se pravi, da smo res mi zmeraj tisti, ki pač naredimo največ svetja, porabimo največ vode in pa tisto, kar dan sprejemo. Toliko za enkrat, hvala. Hvala, gospodu Magdiču. Zdaj prosil bi direktorce, oziroma strokovne službe, da si pišejo te ugotovitve svetnikov, oziroma vprašanja, da lahko odgovarjamo. Prosim, gospod Halilovič. Hvala. Če je to res, kar je kolega Magdič povedal, potem bi mogla komunala je kot polov občane Ravno nagraditi, ker ustvarjanje viška smeti je v vseh zahodnih demokracijah in v vseh naprednih državah tega sveta profit, dobiček. Tako da jaz predvedevam, da bo položnica najmanj za 50% nižja v januarju kot pa. Bi pa samo eno strokovno vprašanje, eno vprašanje strokovnih služb me zanima. Mi imamo letno mrežnino za vodovod, 124.813 evrov, oziroma 913 evrov. To je letna omrežnina za vodovod. Letna omrežnina za kanalizacijo je 331.117 evrov in pa letna omrežnina za čistilno napravo 178.188 evrov. To pa meni zdele na granat skup, če smo mi čistilno napravo gradili pa cel kup enot priključili na to novo čistilno napravo, pomeni, da bi mogel biti strošek tam polovico nižji, ne pa da je 331.000. To me zanima, kakje izračuni so. Se pravi, zdaj imamo dva kanalizacijska voda in oba bomo drago plačevali. Ampak enega smo naredili za to, da nekje nekaj zapremo in
novo enote priključimo. Na, če jaz to prav razumem. No. Mogoče sem pa kaj, kaj narobe sem si predstavljal. No. To me sam zanima. Hvala. Pišemo te mrežnine oziroma najemnine za te tri vode. Še kdo? Če ne bi te prosil za odgovore. No. Zdaj bo za mrežnino gospod Medved, prosim. Ja. Bo začeli od zadi. Hvala. Omrežnina za čistilno napravo je zračunana amortizacija z investicijskih stroškov po investiciji v letošnjem letu. Teda tu mislim, da ni kaj dodati. Pri kanalizaciji je pa seveda za novo zgrajeno kanalizacijsko omrežje, ki je bilo v letošnjem letu zgrajeno po preteklem, pa vsi te objekti na čistilni napravi se pač amortizacija zračunala in se seveda dodala k ostali omrežnini, ki je že prej valala. Jaz sem enkrat že povedal tu, da je to problem uredbe, ki seveda zahteva, da mora občina najemnino zaračunati komunali najmanj v višini obračunane amortizacije in da se seveda v državi ne zavedajo, kaj v predpise dajajo. Ker treba je seveda vedeti, da se v preteklih letih vlagalo ogromno ni, da se je premoženje zamortiziralo in ko se je ta sistem upelo, je bila seveda vrednost premoženja nizka, smo tudi omrežnino prej imeli malo. Zdaj pa za eno malo večjo investicijo, ki jo narediš, povečaš skoraj vrednost premoženja, pri kanalizaciji se je to zgodilo za 50%. Na račun tega, da smo dali natretetih, ne vem, 2 milijona pa pol, 2 milijona 800, ki je bila skupna vrednost na investiciji te novogradnje, ne pozabiti na 250 tisoč evrov, ki smo jih zgradili pri tem kanalizacijskem sistemu od DTK-ja. In zdaj, če bomo šli v naslednji fazi s projektom, obnove vodovodnega omrežja v Mežiški dolini, ki je ocenjena na 18 milijonov, bo ob tem tempu prišlo vse v omrežnino in če se bomo uredbe držali, bomo nažalost zračunali neke čudne stvari. Jaz sem že predlagal, da naj te stvari seveda država malo bolj občinam pusti, da bi rekel, po svoje urejajo, ker občine verjetno ne bojo svojega premoženja oziroma svoje infrastrukture posle zanemariti do take faze, da bi izvajanje javne službe bilo ogroženo. Tako z administrativnimi predpisi pa enostavno prihajamo do eni takih čudnih številk. Tako da jaz mislim, da no, sicer uredba odzadi govori tudi o subvencijah, samo, a vidite kaj, subvencija znotraj proračuna pomeni, da bomo iz ostalih sredstev proračuna mogli znotraj pripeljati denar točno na te postavke, ki so pa seveda strogo namenske in služijo za obnove sistema. Tudi, če mi zdaj občanom damo na omrežnini 50% subvencijo, to pomeni, da bomo ta izpad prihodkov, ne vem, tih 186, ki je na čistilni napravi, deljeno z 2, to 90 tisoč evrov, mogli zagotoviti nekje drugje znotraj proračuna, mogoče tam pri sociali ali pa kje podobno ali pa pri kakih drugi investiciji in pol bomo seveda mogli ta denar pa seveda vsako leto vložiti v obnovo. Čistilno napravo verjetno drugo leto ne bo treba, pa čez dve leti tudi ne, pa tri leti teko ne, ampak predpise enostavno zahtevajo, da moramo ta sredstva zagotoviti. Sreča je edino to, da dopušča, da se znotri te javne infrastrukture za javne službe varstvo okolja, da se lahko denar po letih priliva, da se pač eno leto več žal na vodovod, drugo leto na kanalizacijo, pol čez nekaj let bo verjetno treba tudi na čistilne naprave, kaj obnoviti, ampak v glavnem knjigovodsko morajo ti viri in bremena biti pokriti in tu tih sredstev ne moreš prelivati. So pa seveda izračunani, tako da tu ne moramo kaj. Hvala. Hvala, odgovor gospodu Haljoviću. Zdaj pa še odgovor gospodu Magdiću, dobo direktorca, prosim.
najprej vsi lepo pozdravljeni. Žal se danes pogovarjamo o malo manj prijetnih stvarih. Želela bi nekaj poudariti, gospod Oder, ko ste predstavljali to problematiko. Smo večkrat čuli besedo dobiček, dobiček, dobiček. Javno komunalno podjetje je javno podjetje v lasti 4 občin in dejansko je zaželjeno, da posluje s pozitivno nulo. In na drugi strani, da zagotavlja čim bolj kvalitetno storitev za čim nižjo ceno. Torej, to ni podjetje, ki bi delalo z ne vem kakimi velikimi dobički in bi potem se s posameznimi občinami pogajalo za cene. Ta stvar ne funkcionira čisto tak. Mi vse cene, ko jih izračunamo in rezultat tega je naš laborat, delamo po metodologiji, ki je točno uredba je določena. In ne moramo levo pa desno pa govoriti, zdaj mu dali pa tam 10% popusta, nam pa 20%. Župan je tudi sam poudaril, da za bio odpadke smo zračunali višjo ceno, on se je odločil za nižje povišanje, tako bom rekla. In na bio odpadke dejansko občin Ravne cena ni pa potrjena že zadnje 2 leti, kolikor vem. In rezultat takega velikega razkoraka je predvsem zaradi poračuna, ki je zdaj pač padel v to leto. Glede količin odpadkov, najprej glede podatkov iz centralnega registra prebivalstva, mi smo se trudili, ampak iz upravne enote nam te informacije ne želijo dati, ker nismo pooblaščeni, da te podatke pridobimo, tako da bi rada vedela, od koga ste dobili res. Ker uradno smo mi dobili tak odgovor iz upravne enote, da ta podatek lahko pridobimo samo iz občin. Da bomo vedeli, no, koliko prebivalcev ima kjera občina. Glede količin odpadkov je pa verjetno prišlo do neke pomote, ker podatke, ko jih imam jaz za leto 2015 in sicer za obdobje od januarja do septembra so malo drugačni in sicer skupno odpadke, suho, mokri in pa bio, ima Ravne dele 46,5%, Prevalje 25,5%, Mežica 14,6%, Črna 13,4%. In če govorimo o bio, recimo imajo pa Ravne 49% delež, Prevalje 23%, Mežica 16% in Črna 12%. Vsi odpadki, ki jih vozimo na Kocerod, so tehtani. Suho mokro frakcijo vozimo najprej na Lokovico, kjer se prvič tehtajo, se združijo, da je bolj poceni prevoz do Kocerode in se tam ponovno tehtajo. Bio odpadke pa vozimo direkt na Kocerode in imajo evidence, ki so tudi javno dostopne, no. Se tehtajo. Tako da mogoče okrog kilogramov bi Andreja vas prosila, da še prijete razložiti, ko ste v bistvu operirali s temi. Hvala, torej direktorci, za zdaj še sodelavka, strokovna služba komunale, pa gremo naprej. Pozdravljeni. Jaz bi mogoče predstavila ta del, kar se tiče zdaj samih količin. Ne? Tu naša tehnična služba podatke pridobiva oziroma vodi egzaktne evidence, kar se tiče količin po posameznih občinah. Seveda imamo tudi podatek, koliko udeleženih je po posameznih občinah. Tako da to, kar se je prej izpostavilo, ravno ne drži. Tako da v skupnem je 23.626 uporabnikov, od tega jih je 10.950 v občini Ravne in se v tem deležu približno potem tudi razporedijo količine oziroma v skupni masi predstavljajo same količine približno 47%. Kar se tiče pol preračunano na uporabnika, seveda v masi količin je treba upoštevati, da tu gre za količine iz gospodarstva in gospodinstev, ne, oziroma gospodinstev in gospodarstva. Zdaj, od občine do občine seveda se to razlikuje, je pa na nek način ta delež, koliko ga ima gospodinstvo napram celoti, se upošteva v skupni masi in potem se tudi preračuna uporabnika
pravzaprav to se upošteva. Ne. Tako da, če bi v skupnem gledali, je ravne skupni normativi vseh občin predstavljajo pri suho mokrih odpadkih 15,4 kile, jaz govorim zdaj za gospodinstvo, kar se pa tiče bio odpadkov, pa so skupni normativi 5,4. Od tega, če pa povzamemo zdaj samo občino Ravne, so pa nekoliko nižje, glede na količine in glede na število udeleženih, so pa te količine nižje, malenkostno Ravne 15,3 oziroma za suho mokro in za bio 4,8. Iz tega, kar se tiče kar smo dobili evidence, kar se dejansko tehta, tako je že gospa direktorca izpostavila, ne, so ti podatki in tudi potem normativi izračunani. Tako da toliko mogoče glede količin. Hvala. Hvala, gospe Jehard. Predelujemo z razpravo. Zdaj, repliko imate, gospod Todor. Ja. Potem pa gospod Maktič. Ja. Gospa direktorca, jaz sem že na eni od prejšnjih sej aprila na 7. seji tule za tem govorniškem odru povedal moje mnenje. Jaz sem točno vem, da komunalno podjetje ni namenjeno ustvarjanju dobička, ampak po predstavljeni bilanci nam svetnikov je bo za 2014, če se ne motim, približno 50,000 evrov dobička glede na obstoječe stare cene. In ta podražitev bioloških odpadkov se more sedaj seveda nekam preleviti in to bo sigurno znašel tudi povečanje dobička in to najbrž ne drži, da vi s tem povečanjem ne imeli več dobička. Hvala. Hvala, gospod Odor, gospod Magdeč, prosim. Hvala za besedo. Lejte, gospa direktorca, dostopni so javni podatki na spletni strani upravne enote Ravne za vse občine. Tako da tam sem jih jaz predobil, nikjer drugih. In tu se strinjam z gospod iz komunalnega podjetja, ki ima isto cifro 23,626. Ampak skupno število v Mežiški dolini nas je 25,108. Se pravi, 1482, 1500 jih je tole nekje, ne vem, a jih ne pobiramo. Zdaj, malo čudno je tudi to, da vi, bi rekel, nekako ne ločite gospodarstva od gospodinstva. To mi nekako ne štima. Jaz nisem govoril procentualno, še enkrat vam ponavljam, ne o denarju, jaz govorim o količini odpadkov. Kot smo biološke odpadke, zanimivo, izpred aprila meseca, znižali iz 9,4, zdaj pride na 5,4, po izračunih za občino Ravne je pa 2,53. Se pravi, po izračunu, koliko ste vi odpadkov odpeljali, koliko je število ljudi, koliko je na mesec, deliš z 12 in dobiš to. Ne vem, no. To je meni jasno. In zato vam zdaj ta zadeva mi ne stoji, no, res mi ne stoji. Tudi število, bom rekel, odpadkov, glede tega, kar sem že predstavljal, Sežana in vse ostale, smo nekje zdaj na nekih pravilnih mejah, ne na mejah, ki smo jih imeli prej. Tako da, to je. Jaz bi zdaj tisti sklep, ki sem ga prej namerao predlagati. No. Jaz upam, da ga bo gospod župan dal na glasovanje. Zdaj prvo, kar je, tudi mislim, da ni bo prav, to, kar smo rekli. Strokovne službe smo že, mislim, da predsednik našega odbora in tudi jaz tule javno pozvali. No. Jaz mislim, da bi bo prav, da tudi za odbor za okolje in prostor obravnava te stvari. Pa jih nismo. Da, jaz mislim, da to bi bo pravno. To smo enkrat že upozorili, tudi naš predsednik je to upozoril in jaz bi to še enkrat upozorjeno. Prav bi bo, da se, če se skliče, ne se skliče, pa se vsedemo skupaj, se pametno zmenimo. Jaz mislim, da se tudi tega odbora ta zadeva tiče. No. Pa bi mogoče te stvari lažje tam prej razjasnili. No.
tako da v tej zadevi. Jaz bi se predlagal sklep nikako, da v dveh mesecih se sanejo vsi tri odbori, se pravi odbor za gospodarstvo, okolje in prostor in komunalno infrastrukturo in skupaj s Kocerodom in komunalnim podjetjem, se pravi, predvsem privitrimo odpadke in pa kako naprej s temi stvarmi, se pravi, z samim odvozom, z samim zbiranjem odpadkov, sortiranjem odpadkov in ostalega. Ker prej sem pozabil, direktor Koceroda omenja tudi tule noter v svojem odgovoru, se pravi, infrastrukturo. Zdaj, jaz ne vem, kakaj infrastruktura je. Razni ekoloških otokov. No. Pa, ne vem, kamion verjetno ni infrastruktura direktorca, no. To se oba dva verjetno strinjamo. No. Kante so last občanov. Ja, tako da, to je zanimivo. No. Jaz bi prosil ta sklep, gospod Župan, če ga date na glasovanje ali kakorkoli. Ja, sem napisal, nekaj, ki ga dajte. No. Napišite mi ga, da ga bom lahko izpolj prebral, nisem si ga jaz. A kaj te, jaz nekaj piše, no. Predostaj, vse imam napisan. Ja, vredno, ja. Dobro, toliko je, hvala. Prosim, gospod direktorca, bi še pojasnila glede teh količin odpadkov v kilogramih. Sklep, ne magnič. Glede količin, vi ste računali na število vseh prebivalcev v občini Ravne. Niso pa vsi vključeni v bio. Nimajo vsi bio kant. Ja, pa na vse ste preračunali. Ja, normativ vaš je, številka je, ni prava, no. Jaz predlagam, da se na odboru tudi dogovorimo, če vela, no. Glede dobička, pa tak, tudi še za gospoda Odra, ko računamo cene, jih računamo na posamezne dejavnosti. Rezultat se pa računa pol na vse. Ali? In za bio odpadke bi sem to še podaril, da Kocerod je ceno bio odpadka dvignil v mesec dvakrat in mi mu tudi tisto ceno plačujemo. Tako da na eni strani imamo mi, se soočamo z njihovim povišanjem, na drugi strani pri nas pa cene ne sledijo temu, no. Sem toliko. Hvala. Čeprav zdaj razumem gospoda Magdiča, on predlaga, da ne potrdimo cen, dviga cen bio odpadkov, ali ne, to ni. Aha, ok, pardon, dobro. Dobro. Še kakšna razprava, če ne gremo glasovati. Dobro, predlog sklepa občinskega sveta se glasi. Zdaj, gospod Halilovič, vi ste prepozorili na jasnost glasovanja, no. Nem bral vseh cen, mislim, da je jasen. Torej, predlog sklepa, občinski svet občine na Koroškem sprejme cene obveznih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja, ki so razvidne iz naslednje tabele s 1.1.2016. Cene storitev s 1.1.2016 uklepajo v evrih brez DDV. Kdo je za? Trnaj za, kdo je proti? Tri proti, gotovam, da je sklep sprejet. Bomo pa razčistili še te količine in pa sva se trudili, da lahko v par mesecih predlagamo tudi kako znižanje cene, tako je tudi gospod Odor upozoril, s kako reorganizacijo. Torej, hvala za sedmo točko. Dodatni sklep, gospod Magdič. Predlagam še dodatni sklep gospoda Magdiča, ki se glasi, v roku dveh mesecev naj se sestanejo vsi tri odbori, podjetje Kocerod in nekaj Palok, ter pregledajo področje odpadkov in predlagajo rešitve. Kdo je za? Sedemnaj za, kdo je proti? Nič proti. Prehajamo na osmo točko, soglasje k ceni socialno-varstvene storitve za izvajanje pomoči družini na domu kot socialna skrba na domu za leto 2016. Tu bi poprosil za poročilo gospe Darje Čepin, svetovalke v uradu za operativne in splošne zadeve. Vsako leto konec koledarskega leta izvajalec storitve pomoči na domu pripravi izračun cene za naslednje koledarsko leto, h kateri poda soglasje občinski svet. Zdaj od 1.1.2015 je novi izvajalec storitve v naši občini in sicer je to Koroški dom starostnikov Črneče, predtem pa je to storitev izvajal Center za socialno delo Ravne.
Cena se oblikuje na podlagi določb pravilnika o metodologiji za oblikovanje cen socialno-varstvenih storitev. Določi se tako, da se skupni stroški najprej zmanjšajo za subvencijo občine, ki jo je ta dolžna v skladu z 17. členom tega pravilnika tudi zagotavljati. In sicer je to najmanj 50%, lahko pa se občina odloči tudi za več. Nekatere občine zagotavljajo subvencijo tudi v višini 100%. Ti stroški se potem delijo za število efektivnih ur vseh neposrednih izvajalcev oskrbe na mesec. Zdaj pri tem novem izračunu gre za znižanje, manjše znižanje subvencije občine in s tem tudi posledično povišanje cene za uporabnika, za kar smo se bili pač primorani odločiti predvsem iz razloga znižanja povprečnine občinam. Ekonomska cena storitve ostaja nespremenjena in sicer v višini 14,94 evra na uro, se pa spremeni cena na uporabnika, ki bo po novem znašala 3,94, torej se poviša za 41 centov. Subvencija občine pa se iz deleža 76,35 odstotka zniža na 73,65. Torej gre približno za dobre 3 odstotke oziroma za 41 centov. V prejšnjih letih so bile na voljo tudi državne subvencije, ki pa so se konec leta 2014 ukinile, tako da zdaj že v letošnjem letu dejansko vsi stroški bremenijo občino in pa uporabnika. Poprečna cena na uporabnika v Sloveniji znaša 5,07 evra na uro, kar pomeni, da smo v naši občini pravzaprav med nižjimi in lahko rečemo, da še kljub manjšemu povečanju smo prijazni do pomoči potrebnih. Tudi sosednje občine imajo pretežno višjo subvencijo, samo Črna in Mežica zaenkrat ostajata na ceni, ki smo jo tudi mi imeli do sedaj, to je 3,53 evra na uro, medtem ko ima Dravograd 5,22, Slovengradec 4,8, Prevalje pa celo 7,47 evra na uro. Pri stroških vodenja in koordiniranja smo lansko leto namenili 4576 evra, letošnjo leto pa se leti znižujejo in sicer na 3681 evra na letni ravni. Za potrebe pokrivanja stroškov neposredne oskrbe pa bo v proračunu potrebno zagotoviti 67.195,50 evra. Zdaj, kljub znižanju subvencije občine bo v primerjavi z lanskim letom potrebno sicer nameniti več sredstev v proračunu, to pa iz tega razloga, ker se je v letošnjem letu povečalo število uporabnikov. Prav tako pa se je povečalo tudi število ur posameznih uporabnikov. Zdaj pa na koncu sem še informacijo, da lahko dejansko vsi tisti uporabniki, ki ne zmorejo plačila stroškov oskrbe, na Centru za socialno delo podajo vlogo za višjo oprostitev plačila ali celo za oprostitev v celoti, tako da lahko tudi na tak način potem pomaga občina uporabnikom, ki tega ne zmorejo. Hvala. Hvala, gospe Čepin. Dva odbora, odbor za zdravstvo in socialno varstvo. Gospa Kamnik, prosim. Hvala za besedo. Torej, odbor za zdravstvo in socialno varstvo se je seznanil s predlogom cene in predlaga občinskemu svetu, da ga spreme. Bom pa kot izvajalec odgovarjala tudi na vaša vprašanja, če bo potrebno. Hvala. Odbor za proračun in finance, gospa Gašpe, prosim. Hvala. Tudi odbor za proračun in finance se je seznanil s predlogom cene socialno-varstvene storitve izvajanja pomoči in predlaga občinskemu svetu, da jo potrdi. Hvala. Torej, odpiram razpravo občinskega sveta. Kaj te je temi, gospod Škafar, prosim. Seveda, ta ping-pong, ki ga imajo zdaj občine z državo, ki pač veselo znižuje povprečnine, pa nalaga vse obveznosti občinam, je pač enostavno, bom rekel, slabo na koncu za uporabnike. Jaz mislim, da se mi v tem modelu, kjer gre dejansko za najbolj ogrožene ljudi, ki so praktično nezmožni sami biti celi dan
na svojem domu rabijo konkretno pomoč, takšno in drugačno, seveda strokovno, tudi predvsem, da tu mi res ne bi smeli brusiti škari. No. Za občino teh ni cela, koliko je že, 41 centov, ne sme toliko pomeniti za enega uporabnika, pa prav gotovo je. Če prenesem, naš interes občine je prav gotovo ta, da živijo občani čim bolj dolgo, seveda, če doželijo v svojem domačem okolju in s tem tudi na ta način omogočamo. Jaz se enostavno znam predlagati, mislim, predstavljati, da bi večina teh občanov kar enkrat prišla v dome starostnikov, seveda to ni možno, ampak hipotetično in bi mogla občina bistveno več sredstev za nastanitev teh ljudi dati. Skratka, jaz mislim, da je prav, da ne glede na to, da govorimo, da smo mogoče bolj prijazni, so še tudi od nas bolj prijazne občine, nekatere plačuje 100%, nekatere malo manj, da bi le bilo prav, da ostanemo na ceni, ki je bila v lanskem letu, na to ceno so se uporabniki nek način navadili, občino pa to ne rešuje. Seveda glede na to, da bo država ves čas poskušala zategovati, dajati manjše sredstva občinam, bomo pač mogli v občini najti notranje rezerve. In seveda to je pač prvi odgovoren župan za svojimi strokovnimi službami. Jaz mislim, da ni prav, da danes ceno povečamo in da je bilo dobro, da ostane na prejšnji ceni, se pravi lanski ceni. Hvala. Hvala. Zdaj pojasnilo, občina že išče rezerve, tako imenovane notranje rezerve, ne bodo zadosti. Proračun za leto 2016 je realno stanje sistema lokalne samouprave, kajti seveda videli boste, da brez investicijskih transferjev je proračun pač izjemno šibek, zato tudi mi je bilo vse v mrežninskem delu zelo pomembno, da se cene v prejšnji točki potrdijo, kajti mrežnina predstavlja potem seveda najemnino, ki jo plačuje komunala občini. In brez, da bojo občani čutili karkoli na različnih področjih, ne samo na tem, žal ne bo šlo. Res tu proračun razbremenjujemo za 3000 evrov letno, pri tem dvigu cen, ocena izvajalcev pa občine je bila, no, da če psihološko stane cena pod 4 evre, ne bo vplivala, morda me lahko popravite, no, ne bo vplivala na število uporabnikov, da bodo ljudje pač tudi to, si to storitev zagotovili, kot rečeno, pa so tisti, ko ne zmorejo, pa imajo to tako krito. Zato, bom rekel, to predlagamo, kot pa vidite, pa sedaj ostajamo v vrhu, bi rekel, nizkih cen te socialne storitve, kajti že v sosednji občini Prevalje je ta cena na uporabnika 100% višja, 7,47%, v Slovenj Gradu so 4,8, v Dravo Gradu 5,22%, in preprosto v našem proračunu je ogromno vsebin, ki bomo vse malo morali okrniti v letu 2016. Sam si tega najmanj želim, manj ko vi, vendar pa žal že omenjeno nižanje povprečnine in pa tudi omenjeni vir z lastnimi prihodki oziroma popolna neautonomija občin, se pravzaprav nič ne smemo več sami početi, pa žal daje bolj jasno sliko, kaj vse smo pravzaprav za leti potem financirali v proračunu. Zlasti drugo leto, kot rečeno, ko ni transfernih prihodkov, ker ti ni še nove perspektive Evropske unije. Zato predlagam se eno, no, da ostanemo na tem predlogu, kjer občina pa dejansko, bi rekel, ne rešuje zadeve, no, 3000 evrov, ampak 3000 tam, 3000 tu, pa seveda prinese više cifre. Ampak prosim, gospod Kamnik, ja. Jaz bi mogoče še samo dve stvari in sicer vedno več je uporabnikov pomoči na domu. V letošnjem letu jih je 27, jaz mislim, da ta številka kar raste, tako da se strinjam, kar ste rekel gospod Škafer, ampak to bo pomenilo tudi kar ena dodatna sredstva v občinskem proračunu. Drugač pa se mi zdi eno zelo bistveno stvar poudariti in sicer mi smo edina občina v Sloveniji, ki se nam je odlično poklopa ta projekt Lionsov razdeljevanja viškov hrane in to odlično družimo s pomočjo na domu, tako da vsi naši oskrbovalci, ko grejo na pomoč, vzamejo še ta paket in pravzaprav naši uporabniki pomoči na domu, poleg, verjamem, da kvalitetne storitve prejmejo še paket vedno vsak dan. Tako da to, pa še to bi poudarila, kar je gospa Čepin izpostavila, vsi uporabniki, ki niso sposobni plačati te cene, imajo še možnost oprostitve plačila, ki jo uveljavljajo preko centra socialno delo. Je pa res,
da je občina dolžna plačati te cene samo 50%, ostalo pa se odločamo občinski svetniki. Hvala. Še kakšna razprava? Sočkafar, prosim, replika. Glede, seveda, če mi želimo, da pač ne bi koga imeli, enostavno naredimo to, kar imajo v prevalah. Cena 7,5 €. Ja, to je to. Vede, koliko imajo v prevalah teh? To. Nulo. Nulo. Ali pa dva, ali pa tri. Nič jih nimajo. Nimajo jih, ker si ne more privoščiti. In jaz ne želim, da mi temu sledimo. In lahko rečeš, imamo imeli 10 €. Ne plačajo sami, oziroma 50% tega plačati. Zato mislim, da še zmeraj predlagam občinskemu svetu, da te podržitve ne sprejme. Hvala, se to tako pomeni glas proti, no. Nika kontra sklep potrebna, ne. Vaš sklep, Sočkafar, no. Je obratno temu, ja, tako. Da ste proti temu in cena ostane suda nižja, ne. Dobro, še kakšna razprava? Če ne, predlagam sklep. Občinski svet, predo sklepa berem. Občinski svet občine Ravne na Koroškem daje soglasje k ceni socialno varstvene storitve za izvajanje pomoči družini na domu kot socialna skrba na domu za leto 2016 in sicer polna cena storitve znaša 14,94 € na uro, 73,65% subvencija občine znaša 11 € na uro, razlika cena za uporabnike znaša 3,94 € na uro, soglasje k ceni storitve velja od 1.1.2016 dalje. Kdo je za? Kdo je proti? Ena proti, sklep je sprejet. 9. točka, predzadnja točka zadnje letošnje seje, obvezna razlaga odloga občinskem prostorskem načrtu občine na Koroškem. Tu prosim za poročevalko Anito Potočni Slivnik, direktorico občinske uprave, ki pa sva tudi po svoji strokovni in prejšnjem delovnem mestu to pokriva to področje. Prosim. Dobar dan, želim. Kot verjetno se spomnite, smo odlok o prostorskem načrtu občine Ravne na Koroškem sprejemali oziroma ste ga potrdili spomladi leta 2013. Od takrat se je na njegovi podlagi izdalo kar precej gradbenih dovolenj, saj gre za izvedbeni, ne samo prostorski akt ali pa strateški dokument, ampak tudi izvedbeni akt na osnovi katerega se oziroma na osnovi določil, katerega se izdajajo gradbena dovoljenja. Glede na to, da gre za obsežen akt, se je seveda zelo težko naprej določiti ali pa spomniti vseh situacij, ki se lahko zgodijo v postopku načrtovanja oziroma poseg v prostor. Tako imamo oziroma se je zgodilo, da je upravna enota naletela na problem rekonstrukcija objektov, obstoječih objektov oziroma objektov, ki so bili že zgrajeni na podlagi gradbenega dovoljenja, ki je bilo pravnomočno in izdano pred sprejetjem občinskega prostorskega načrta. Po prejšnji zakonodaji občinski ni bilo zapovedano, kakšna je lahko pozidanost parcele, kakšne so lahko izrabe faktorjev in med njimi tudi ni bilo določeno minimalne površine, ki morajo ostati zelene. Tako, da v bistvu imamo, glede na to, da gre v prostorskem našem aktu za določila, ki veljajo za naprej, seveda problem, ker za obstoječe objekte, ki imajo določeno gradbeno parcelo in so omejeni z sosednjimi zemljišči z drugimi lastniki, pravzaprav težav v tem, da ne morejo posodobiti svojih objektov, ne morete v rekonstrukcijo, se pravi, da jih omejujemo pri na nek način razvoju njihovih dejavnosti. Tako smo ugotovili, da imamo 118. člen, 119. člen in pa 120. člen omejen z faktorjem 0,20, se pravi 20% velikosti parcele oziroma pri 120. členu 0,30 oziroma 30% velikosti parcele določeno, da more biti zelenih površin. Z obvezno razlago teh členov v bistvu gremo nasproti
potencijalnim investitorjem že obstoječih objektov oziroma posodabljanje teh objektov, pri čemer se tekstualni del odloka ne spreminja, pač pa se pojasnjuje, da kadar gre za objekte, ki so bili zgrajeni na podlagi gradbenih dovoljenj pred sprejetjem občinskega prostorskega načrta, da za njih te določbe ne veljajo. Vi imate v prilogi, ki ste dobili na mizo, za zeleno baro označeno, katere so tista določila, ki jih v bistvu za obvezno razlago pojasnujemo oziroma pojasnujemo upravni enoti pri izdajanju gradbenih dovoljenj. Hvala. Hvala, gospod Niti Potočni Slivnik, za to razlago 9. točke obvezne razlage odloka o občinskem prostorskem načrtu. To je obravnavala tudi Komisija za statut in normativno pravne akte. Prosim predsednika, gospoda Halilovića. Komisija za statut in normativno pravne akte se je seznanila z besedilom odloka in ugotavila, da je skladen zakonodajem primeren za obravnavo na seji občinskega sveta. Hvala. Odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni razprave, predlagam sklep. Zdaj, če se strinjate, ne bi celega bral, je predlog sklepa v gradivu in na ekranu. Torej, glasujemo, kdo je za. Kdo je proti? Nič proti, gotovno, da je sklep sprejet. In prihajamo na 10. zadnjo točko zadnje seje v letošnjem letu. Gospod Kostanjevec je prvi javo, torej 11. redne seje. In izvolite, svetnice, svetniki. Gospod Kostanjevec, prosim. Hvala, gospod Župan, za besedo. Lep pozdrav kolegice in kolegi. In sicer bi jaz imel eno pobudo za proračun 2016. Zadeva je gasilska služba povečanje kadrovske zasedbe. Predlagam, da se Koroškem gasilskem zavodu proračunu dodelijo dodatna sredstva v višini 30 tisoč letno za upravljanje svoje humane in potrebne dejavnosti. Predlog pa utrjujem za sledečim. Prvič, Koroški gasilski zavod je kadrovsko podhranjen, zato morajo zaposleni upravljati poleg rednih dejavnosti še cirka 1400 nadur, kar že negativno odpliva na njihovo psihofizično stanje. Drugič, število intervencij narašča iz leta v leto in leta 2014 je število intervencij že preko 430, v letu 2015 pa bo številka še višja. Tretjič, ker je število intervencij najvišje občine Ravne in v zaokroženem območju bivše železarne Ravne, je smisel, da sredstva za delovanje pridobimo iz teh dveh naslovov. Enega gasilca pokrije občina Ravne, enega pa družbe znotraj ZGO. Četrtič, Koroški gasilski zavod je svoje storitno dejavnosti že pokril dva gasilca, kar je odraz dobrega in strokovnega dela, saj ohranijo tudi predobitno dejavnost in jo še vedno nadgrajuje in s temi sredstvi pokriva del stroškov enoti. In pa petič, ukolikor občina Ravne dodeli Koroškem gasilskemu zavodu predlagano višino sredstev za enega gasilca, bodo enako višino sredstev pokrili z družbe znotraj ZGO in s tem bo Koroški gasilski zavod kadrovsko popolnjen na 16 operativcev, kar je pogoj, da imamo štiri delavce na eno izmeno. Glede na potreben finančni vložek je potrebno poudariti, da zaradi sistemskega sodelovanja občin Ravne in gospodarskih družb znotraj ZGO lahko ohranjamo visok nivo požarne varnosti občini za naše občane in da ne prekinjamo dimo nad varovanjem delovnih mest, kar je prvotnega pomena. Upam, da boste predlog podprli in da bomo tako lahko zagotovili našim občankam članom še višji nivo požarne varnosti. Ko sem pa že ravno tukaj, mi pa dovolite, kolegice in kolegi, kakor vse, drage občanke in občani, občine Ravne na Koroškem, da vam v svojem imenu in v imenu občinskega odbora Desus zaželim blagoslovljen božične praznike, ker te srečno, predvsem pa zdravo, novo leto 2016. Hvala, gospod Kostanjevec. Pozabili ste edino reči na pomoč na koncu. Prosim, gospod Halilović. Dve vprašanji. Prvo, ali je svet županov koroških občin izrazil protest zoper ministra Mramorja zaradi neustavnega in nezakonitega ukrepanja zmanjšanja povprečnin in za koliko bo osiromašen zaradi tega proračun občine Ravne na Koroškem v letu 2016? Prvo vprašanje. Drugo, zanima me, kako potekajo pravni postopki v zvezi z rimskim vrelcem. Tretjič pa se pridružujem kolegu Kostanjevcu
Danes namreč mineva tudi 25 let plebiscita, ker se slovenski narod z 88,5% večino odločil, da gre na samostojno pot. Ali smo izbrali v teh 25 letih prave politike, ima odgovor vsak pri sebi. Jaz pravim, mi moramo v letu 2016 ohraniti veliko modrosti, mi svetniki, županom, občanom in občankam občine Ravne na Koroškem, pa tudi jaz v svojem imenu želim obilo sreče, ker na Titaniku so bili vsi zdravi, pa sreče niso me. Lepo se imejte v letu 2016. Hvala, gospod Halilovič. Gospod Oder, prosim. Gospod župan, v imenu Slovenske demokratske stranke in svetnikov Le-te vas prosim, da nam končno začnete pošiljati seje oziroma zapisnike sej za vse odbore in za svete, v katerem naši svetniki niso prisotni. Zanima me, dva vprašanja še imam. Koliko denarja je bilo v letošnjem letu že namenjenega za sanacijo stopnišča od Tuša do cerkve svetega Egidija? Prosim vas za točen znesek, ker sem zdaj videl, da se tam neka začelo dogajati. Zanima me pa tudi, koliko stanovanj ima občina Ravne vlasti, zanima me točno njihovo število, kvadratura in naslov. Prosim vas za točen podatek, ker prej nismo dobili odgovora na Milanovo vprašanje glede kreditov. Me zanima tudi, kakšno obrestno mero ta trenutek plačujemo za najete kredite. Na koncu pa tudi vam želim v mojem imenu in v imenu Slovenske demokratske stranke lep Božič in predvsem zdravo in uspešno novo leto. Hvala. Hvala, gospodu Igorju Odru. Še kdo? Gospod Ruprecht, prosim. Gospod Škafar. Jože. Lep pozdrav. Bom pa tudi jaz se skoristil to priliko, pa bom v imenu občinskega odbora Nove Slovenije, krščanskih demokratov, pa v svojem imenu vsem vam, vsem občankam in občanom naše občine zaželil blagoslovljene božične praznike, pa sreče, zdravja, pa miru v leto 2016. Hvala, gospod Ruprecht, gospod Škafar. Dobro, vsi, prej je bilo rečeno, da moramo biti modri, pametni, dobri in tudi uspešni leto 2016, to si vsi želimo, a ne. Vendar jaz bi le želel, da nek način, ker pač nimamo člani Slovenske demokratske stranke oziroma svetniki, predstavnikov v športnem zavodu, tu ste nas pač nek način izločili, nimamo informacij, dejansko želimo vedeti, kaj se je v tem obdobju dogajalo. Se pravi vse, katere so bile investicije, stroški investicij, plačila, zapadle terjatve, obveznosti, ki jih ima športni zavod. Skratka, vse želimo nek način te informacije pridobiti, ampak ne samo mi predlagamo, da je to na naslednji seji točka dnevnega reda. Hvala. Hvala. Čestitka je že bila. Dobro. Pač ban Vrhovnik se še javo. Hvala za besedo. Tudi jaz bi se v imenu Liste Rožen in pa seveda tudi v mojem skromnem imenu najprej zahvalil vsem kolegicam in kolegam za sodelovanje v tem letu na tem zboru. Mislim, da smo bili kljub vsemu kar uspešni in seveda želim, da bi zato v njemu nadaljevali tudi v prihodnjem letu. Hkrati pa v imenu naše Liste Rožen tudi voščim lepe in vesele praznike vsem občankam in občanom ter želim poleg sveda zdravja in osebne sreče tudi precejšnjo mero optimizma v prihodnjem letu. Hvala lepa. Hvala, podžupana. Še gospod Mlinarič. Hvala za besedo. V imenu nas treh predstavnikov SMC-ja bi tudi jaz se pridružil čestitkam kolegov, se pravi voščilo za
prihajajoči Božič in, in novo leto. Želim si pa tudi, da bi v naslednjem letu imeli obilo konstruktivnih debat in dobrih rešitev za vse občane. Hvala. Hvala, gospodu Mlinariču. Še kdo, če ne lahko zaključimo, zadnjo sejo, zadnjo točko. Tudi jaz vam se želim lepe praznike svetnikom, svetnicam. Občanom in občankam bom zaželel tudi potem na samem priskoku 31. kako bomo odštevali letošnje leto. Letošnje leto je bilo zelo razburkano, leto 2016 mislim, da bo bolj mirno, žal tudi bolj skromno, ampak mislim, da ga moramo preživeti, kot je ste mnogi izmed vas povedali, so dal dobro naših občanov in občank, čim manj dvigov cen, čim več investicij, tako da vam želim vse dobro, predvsem pa, kot je rekel prej že, s prispodobo Tita Niko, predvsem zdravja. No. Pa skup bomo poskrbeli za svojo srečo, vsak za svojo srečo, mi skup pa svojo za srečo naših občanov in občank. Torej hvala pa, hvala tudi za dobro delo v letošnjem letu.